Sinoc, când ești poi e vicire, dai popi sai mleco. No, ciam! Dai popi, popi, da buși jak cu Peter Klepoc. Dosproh je tu. Ja, că ne miști du je pe Peter Klepoc. Ja, ne. Lej, popi tu mleku, piste tam obitel, jeste bom pa za lohko nuč pričitova prpoved o Petri Klepci. No, prav. V naši doline je enkrat živel droben fantok. Rekli so mu Peter Klepoc. Živel je z momo in kozo. Hiša je bila sromačna, majhna bajtica. Moma je pomagala drugim po polje, da je lahko hranila Petra. Aj, aj, aj. Mocke moje. Peter! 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 Kejse! Kej pa zde tu deče? Peterčok! Sambale! A te se, Peter, se pa so sem te iskala. Veš, nekaj te moram povedati. Služiti budeš. Mama. Za pastirja sem te dala. Se budeš, kaj napudeš. Koliko pudem, ko je doma tako lepo? Se vem, da je lepo. Se meni tudi s tabo lepo. A kaj? Kaj imamo tako malo za jesti? Poglej, več je tako velo. Pa lepo te bo tam. Ta gospodar je dober, samo volgar, kot moraš. Pa moli zvečer, da te bo mater svetogorska varvala. Le nekaj sem te dala tenutri. Kar malo kruha, na sedjence se pa še natoči vodi. Pojdi zdaj. Zdravo bodi. I ti. Kad se vare? Trpine so. Peter je šel k sosedje z ovcami in kravami. Tam so bile i druge pastirje. Poredne so bile. Terali se ga, da jim je prinesel vodo, pa so jo zvrnile in polile. Poterali so i Petrove ovčke. Ti loviš! Ti loviš! Ti loviš! Hey! Oh.
Aviš. Peter Jack, Peter Jack. Vetre. Peterček, prinesi nam vodi, žegni smo! Mama moja, kaj si zdaj? Hvala mi je težko. Hvala k njeni. Pitoče, kak sem ti priden, kaj čem ti rekel? To bi bil rad, Jak, da bi vse tiste poredne pastirje dolje v kopa pometal. Hvala z mamo. Ta voda, no posebno noč. Če boš plakal, pa punoč, na krajsno noč,
Boš postal strašno. Peter je postal strašno jak, tak, da je spuknil smreko in stene zdigijo ko za špas. Pastirji so vedeli, da je Peter dobil muč in pustili so ga na mire. Pa bome i Turčine je strašil. Anka so prišli v Osivonco in konji so šli sami v cirku. In na otarji so konjon u ovo zdali zlobat. Ako so slišali za našega Petra, so pobegnili iz cirkve. Peter je spuknil smreko, ki je rasel pri cirkvi, je postavil počis in je pohnil Turke v kopo. Vse so potonili od straha. Nebenka se niso obupali več te gore. Še dolgo so tam Turčini pravili, da je ti zgore sam vražičok, ko je tak jak, da se pomijete z smreko. Da, tak je bil naš Peter Klepac. Zaprljim se, še enkrat.
kuk čem peče, a je... Ma kaj? Ne morem drugače, veš. Kako sem ti priden, kaj čem ti dati? To bi bil rad jak, da bi tiste poredne... Fridon čon. Da bi bil tok rad... Mama, kako budem kot doma tak lepo? Mama. A ko je tebe nešto pito? Jebim ti sunac. Kaj je prinesel sem? Kar tko? Ja, seveda. Močer ko bk, nikoli se ne sela. To.